nekaterih dejstvih, pravzaprav vseh ključnih dejstvih dobro priča zbornik, ki je danes zagledal sveta in ga priporočam. Sicer bi rad povedal nekaj v zvezi z političnimi in vojaškimi okoliščinami iz svojih lastnih izkušenj in razumevanja takratnega časa, ker se mi zdi pomembno za to, da bomo razumeli, da ta razorožitev teritorijalne obrambe ni bila nekaj slučajnega in da tudi kolaboracionizem nekaterih slovenskih političnih, vojaških, se pravi, pripadnikov teritorijalne obrambe, ni bila kar tako in nekaj slučajnega. Vsega dne, ko je bila, ko je presegla Demosova vlada, sem se isto popolno odpravil na sekretarijat za notranje zadeve, kar peš preko svetovno je tjadel, mislim, da je bila svoj čas to Kiričeva ulica, da je Štefanova. Tam me je v predvijelju v te stavu počakal samo dežurni miličnik, takrat je bila to še milica, me je odpeljal v drugo nastropje, kjer je bila moja pisarna prazna, z mizo, ki je bila prazna, blagajno in knjižnimi policami in neke telefoni. V knjižnih policah, tega se živo spomnim, nažalost nisem imel nikoli priložnosti podrobno je prelistati te knjige, je bil izjemno obsežen zbornik debelih knjig z naslovom Analiza delovanja gestapa v Jugoslaviji, ki je delal analitski oddelek Zvezne službe državne varnosti. Tomaža Ertla ni bilo v pisarni, tudi me ni pričakal noben njegov namestnik. Od stalne službe sekretarijata za notranje zadeve sem takrat zahteval poročila o odvzemu orožja. Milica je imela kar nekaj poročil v zvezi s tem, namreč v nekaterih postajah milice in stavbah, ki so bile v lasti slovenskih organov za notranje zadeve, je teritorijalna obramba hranila orožje. In s tem v zvezi je imela milica kar nekaj korespondence, depeš in verjamem, da v arhivih te ustanove obstajajo zanimivi dokumenti, ki bi pokazali, kdaj je pravzaprav so se resnično začeli ti premiki tega orožja. Naj rečem, da je takrat zelo hitro prišlo tudi do ukaza z moje strani, da se tega orožja ne premešča in v naslednjih dneh so nekateri oddelki oziroma nekatere enote teritorijalne obrambe v te objekte, v ta skladišča milice tudi prenesla orožje iz skladišča, ki so se bali, da bi nekdo lahko v običajna skladišča nasilno obiral, tako da je s tem v zvezi bilo ustrojenih kar nekaj korakov zelo hitro. Pomembno je vedeti, da je bil takrat sekretarijat za notranje zadeve posredna institucija takratne komunistične oblasti. Ne samo, da je imel v svoji sestavi službo državne varnosti, podatek, da je največje število zaposlenih v službi državne varnosti, kadarkoli je bil v času njenega obstoja, bilo ravno leta 1989. Podatek, da je ta služba opravila največje število preverk prav leta 1989. Do tega podatka je pokratno prišel Igor Merza, namreč v poročilih je izvrstil podatek, da je bilo teh političnih preverk več kot 100 000. Lahko si predstavljate, kaj to pomeni ta številka za takrat aktivno slovensko prebivalstvo, da je praktično bil, da so bili vsi, ki so karkoli ali količkoj bili pomembni in upravljali karkoli družbeno gospodarstvo, politično ali karkoli drugo aktivnost preverjeni in od njih je bilo stalno poročeno. Se pravi, ne samo, da je sekretarijat za notranje zadeve bil z tega stališča najbolj informirana inštitucija, tako rekoč inštitucija, ki je posegala vse pore življenja, bila je tudi inštitucija, katere funkcionari so izjemno zgledno sodelovali z vojaško varnostno obveščevalno službo in z vojaško kontraobveščevalno službo. Nekateri pripadniki, visoki pripadniki SDV-ja so zelo hitro odstopili svojih položajev prav zaradi sodelovanja s to službo tudi v času, ko smo se pripravljali na oboroženi odpor, nekateri so to sodelovanje ohranili ves čas, tudi še potem, ko je vojska odšla in obstajajo tudi dokumenti, iz katerih je razvidno, da so nekateri pomembni informatori, ljudje, ki iz političnega življenja, tem pripadniki
okoliščinah morate vedeti tudi to, da je bila Milica takrat pozapravo edina legalna institucija, ki je razpolagala z realno oboroženo silo. Slovenska teritorijalna obramba ne samo, da je njeno vodstvo kolaboriralo, ampak je tudi sicer formalno šele novembra leta 90 prešla pod ingerenco slovenskih oblasti. In tudi veste, da smo manevrsko strukturo narodne zaščite, ki smo jo začeli organizirati tako, je organizirali mimo vodstva takratne teritorijalne obrambe in tudi mimo vodstva takratne milice v začetku in sekretarijata za notranje zadeve. Ta realna oborožena sila je takrat štela približno 4000 pripadnikov rednih miličniških enot, približno toliko rezervistov, ki so bili skupaj, imeli so tudi posebno formacijo, vojno formacijo, ki so jo sestavljali posebne enote v milice, ki je štela skupaj z rezervisti 1700 ljudi in ki je imela lahko prehodno orožje, nekaj lahkih oklepnikov, imela je protitankovsko orožje in imela je dober sistem zvez, poveljevanja, tudi vojne načrte, ki so bili več ali manj seveda pozneje neuporabni, ampak v tistem trenutku je bila to organizirana sila. To vam pripovedujem zaradi tega, ker je v tistem trenutku bila to edina realna sila, ki bi jo bilo mogoče uporabiti v razmerah, ki so se takrat vedno bolj kazale kot kritične. In v teh razmerah, v takšnih političnih in vojaških okoliščinah odzivanja orožja teritorijalne obrambe, sekretarijata za notranje zadeve Tomaž Hertl ni predal svojih poslov. Niti ni naredil nobenega koraka v času, ko je še upravljal te svoje dožnosti za imenovanje demosferovane, ki bi kakorkoli ne samo obvestil novo izvoljeno oblast, ampak ki bi kakorkoli naročil tudi organom za notranje zadeve, da primerno ravnajo glede na okoliščine, ki so jim je bil priče in v katerih je bil vse kako obveščen, še več. Takrat je orkestriral, organiziral sindikalni protest proti mojim imenovanju, ki je pravzaprav pozival organe za notranje zadeve k državljanski demokoščini. V teh okoliščinah je seveda izjemno pomembno, da ta primopredaja je v bistvu, od katere bi človek pričakoval, da bo novo izvoljena oblast lahko pripravljena, pričakala in informirana o tem, kaj se dogaja. Zdajstvo je, da je Tomaž Hertl gledal prisego nove vlade po televiziji in se potem odpravil na Jesenice. In da je ne samo, kot rekel, da ni v tistem trenutku naredil nobenega koraka, še več, kot sem rekel, se organizira, poskušal je organizirati protest sindikalnih vodstev takratne milice zoper moje prevzemanje poslov. To je bil samo en slab odziv, ali pa refleks siceršnje izjave predsednika vlade Šenigoja, da ne bo pravo prevzema z novo vlado Lojzeta Peterletičevo na prevzemu prisotno Janeza Janše. Ta opustitvena dejanja, tako rečem, niso bila slučajna. To ni mogoče tolmačiti z nekim osebnostnimi karakteristikami ali pa užaljenosti ljudi, ki so morali zapustiti svoje položaje po prvi svobodni demokratični volitvi. Mislim, da je ta popolna odsotnost reakcije že takrat pravzaprav pokazala po eni strani, kako ranljivi smo, kako ranljiva je takratna nova oblast v Sloveniji. Mislim, da je nesporno dejstvo, da je v teh opustitvenih dejanjih čutiti oceno takratne odhajajoče politične oblasti, da Demos ni sposoben v realno kratkem času realno prevzeti oblast. Da ni sposoben, da nima dovolj kvalificiranih ljudi za to, da bi dejansko v realnem smislu prevzel oblast v Sloveniji, zavladal demokratičnim inštitucijam in seveda prevzel ključne vzvode oblasti, s katerimi bi nadziral svoje ozemlje, s katerimi bi pravzaprav izvajal na posledno demokratičnih principih oblasti, ki jo je dobil na prvi demokratični politik. Mislim, da je po svoje temu veliko pripomogla teza,
ki je z njihovega stališča res bila genialna in geslo, ki so klasirali v zastopu komunistov in izobrskih. Ta iluzija, ki je nastopila po tej medijsko zelo razopiti krilatici, je nas dejansko in slovensko javnost in tudi del nove demosove politike zazivala v iluzijo, da je ta sprejema ali neko prevzem oblasti, da je to dovolj, če zgolj formalno preseženo vlada in se ministri sedejo v svoje kabinete. Pokazalo se je, da je bila ta poteza dosežna, da tudi zaradi tega, v veliki meri v Sloveniji, za razliko od drugih demokratičnih oblasti, ki so sledile pomladi evropskih narodov, nikoli ni prišlo do razreševanja in vprašanj, bom rekel, strukture prejšnje oblasti. In da se praktično s tem vprašanjem ukvarjamo vse do danes in vedno znova, kot pravzaprav se kaže odsotnost in pomankljivost našega takratnega ravnanja. Vprašanje je tudi, kakšna je bila naša sposobnost, da v tistih razmerah in na način, ki so bili vajeni drugi, pristopimo k temu. Mislim, da je ključno, da je prav zaradi ocene o neizkušenosti nove oblasti pravzaprav tudi prišlo do tega, da je ta poražen politični vrh sklenil, da nekaterih ključnih stvari seveda ne bo izpeljal. Da Tomaža Ertla ni bilo v pisarni oprimo predaji, je dokaz za to trditev. To pomeni, da njegova odsotnost potrebno razumeti v kontekstu takratnega odzemanja orožja. In ne drugače. Zaradi tega je njegovo dejanje še toliko bolj sprevrženo. Namreč, računica je očitno bila, da ne bo Demos imel, da njegov rok traja, da tako rečem, ne bo tak. In da je potrebno narediti vse, da se ta čas čim bolj skrajša. Z tega vidika se mi zdi, da je izjemno pomembno, da danes vemo, da ne predaja posla, ki se je tako zgodila v ministrstvu za notranje zadeve, ni bila slučajna, da ni zadevala nekih osebnih kapric, ali pa dejstva, da smo se pravzaprav s temi ljudmi soočali dve leti prej, vse od časa ustanovitve odbora za varstvo človekovih pravic, za plembe vrste demokratičnih časopisov, delovanja pisateljev, za plembe nove revije in podobno. Se pravi, da gre tukaj za eno globoko zakoreninjeno prepričanje pripadnikov nekdanje totalitaristične oblasti, da je potrebno storiti vse, da se ponova Demosova oblast čim prej odpravi ali bo rekel umakne iz položaja, ki ga je zasedla demokratični politik. Glede na to, da danes beremo v delu, v intervjuju, ki je sestavni del tudi tega zbornika, da je in se po nekaj okoliščine odzemanja orožja teritorijalne obrambe primerjajo in opravičujejo na nek način z vlomi in vdori v vojaška skladišča v Tunjski kraj. S tem, da danes interpretira te dogodke v kontekstu, da ni bilo jasno, kaj so zakonita in kaj so nezakonita dejanja, da je zaradi tega prišlo do tako pozne reakcije predsednika oziroma predsednstva Republike Slovenije, da je pravzaprav naivno, da se pravzaprav sklicuje Milan Kučan na svojo naivnost, ker je verjel generalu Kočevarju, verjel v sistemu, ki je temeljil na tem, da niso verjeli nikomor in so pravzaprav preverjali vsakogar, je seveda naivno od nas, da bomo verjeli, da je temu bilo tako takrat. Torej, glede na to je jasno, da se takratna dejanja lahko razume samo v političnih okoliščinah prevzemanja in zamenjave oblasti, za katero je prejšnja oblast minila tako kratkotrajna in se pri tem zanaša tudi na pomoč iz jugoslovanskih oziroma federativnih centrov moči. Kajti, če pogledate pričevanja, ki upam, da bodo kratkem zagledala v dnevah tudi v posebnem zborniku in delovanje predstavnikov takratne opozicije, boste zelo jasno videli, da je bila njihova politična
usmerjenost popolnoma drugačna od politične usmerjenosti Demosa in da ni imela s projektom osamosvojitve pravzaprav nič skupnega. Znane so izjave, mirna potrčena vprašanja novinarke na politike, v čem je razlika med Demosom in njimi, in je zelo jasno, da nikoli za razliko Demosa nikoli ne govori o cepitvi, da oni vidijo prihodnost v federativni državi. Znane so vsi napori Demosove oblasti, da bi poznaje seveda postavila temelje nove državne ureditve, da bi skozi parlament, skozi skupščino takrat spravila vse te ključne dokumente in odločitve, ki so na koncu potrebovali in omogočili osamosvojitev Slovenije. Z tega stališča je pravzaprav na srečo teh dilem neposredno po razorožitvi Demosove oblasti ni bilo več. Če se nam je morda do takrat še zdelo, da to zaprstavljanje naših političnih ciljev morda ne bo tako evidentno, nam je razorožitev teritorialne obrambe pokazala, da je vrag v dnesu šalo in da se moramo v poslu vrtiti zelo resno. In samo sposobnosti ljudi, s katerimi smo se dorovali, se gre zahvaliti, da smo leto 91. In juni pričakali sposobni za to, da smo ključne odločitve, slovenske politične odločitve, slovensko samostojnost, znali obraniti